Si bil kdaj v lifeu Cat Collan? Kakšna žvižgala za tabo? Ne, me pa je ena primla za rit, ja. Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Ok, let's go. Dober dan! Dobrodošli za najboljši podcast v Sloveniji, sami podcast, like, comment, share in subscribe. Danes z vami Jure in Rimanič in nobenega ni. Ne, Jure, to je in to je to. Ne, danes z vami Rimanič in Jure, to je to, Mona. Okay. Kosik je, Jure. Super sem. Vse super. Vse super, kaj novega? Novega, nič novega. Danes Matej praznuje rojstni dan. Hejo, vi ko to gledaste... Matej je že praznoval rojstni dan. 24. 24 let je star, fantina. Ampak veš, da se dobro počutim. Tako ful, Ja. vesel, dobro, lepo. Vsi so mi vprašali, in ko si kaj? Lepo. Reči tako, life je lep zadnji cajte. Ta 24 ne vem, zakaj mi diši. Mi čutim, ta bo dobra. Topčina. Nič. Kaj si ti kaj delal ta teden? Kaj sem delal ta teden? Bil sem v Ljubljani, ki je praznoval en kolega Jan rojstni dan. Šarov Barbie. Naredili surprise party. Opala, uspešno. Ja, Bil uspešno, presenečen. ni nas pričakoval. Šli smo pa na en event v Smash Burger, kjer so odpirali en full velik šampanjec, 15 litrski se mi zdi. Koliko je to? Ja, nekaj takega, ja. Ja, tak. Širok. Tako visok, tako širok, po mojem. Ok. Ja. Ste ga provali? Ja. In? Pa če bil eventek cel, ne, vsak je za 100 evrov ali 105 evrov, mislim, da si dobil šampanjec in 4 burgerje in 4 krompirčke. Ko ni to ful. To lokina tag. Oni burgeri so po 6 evrov. Ne, dragi so oni burgeri, 4. realno, ja, ampak oni šampanjec je drag, po mojem. O, kje special event. O, kje popust. Kje dobra cena. Ja. O, čakaj, shoutout Smash Burger. Na hokejski tekmi, prejšnji teden, ki sem bil, so imeli 90 sekund, so rekli, zdaj v naslednjih 90 sekundah, če da Olimpija gol, vsi, cela dvorana za ston Smash Burger. In? Niso dali gola. Ampak huda ta promo eventič. Hudo. Promo stvarca za narediti. Hudo. Ja, Okej. in pač Člani Burger, Smash Burger. člani burger, 100% pač. Šteje kašelj, toro. Pač meni je to Smash malo premajhen. Res taki mikeni. Mikeni so, ko se mi spominja na Cheeseburger malo, cheeseburger iz Meka, ja. Je boljši, ampak Tak, daš v usta in... ja, ampak glede na ceno Zgine. bi za moj pojem mogel biti večji, no. Ja. Tako da ja. Drugače pa ja, super eventek, zabavno, muzika, DJ. Ja, lepo je bilo. Nice. Sem bil tudi po eventih, sem bil v Ljubljani. 10.10. preva nova serija Hiša ljubezni, sitcom o Kurbenhausu. Jaz sem bil tudi notri v eni epizodi, jaz sem Zevin, shoutout z Bizovičarjem sva igrala. Ja? Tako da, ja, smo se pizli na Bizovičarja malo. Zabavno, ful je bilo hudo. Na eventu smo dobili goodiebage in v goodiebagu, zato ker to je serija o Kurbenhausu, smo dobili roza lisičke, masažno olje, svečke in kondome. Ok, top. Beyond the Milfa hit me up. Bilo zabavno, lepo bilo videti full folka, bilo tam. Smo gledali prvih 15 minut serije, zgleda zabavno, zgleda kreativno. Vsi čakni, 10.10. In kmalu pridejo tudi ustvarjalci te serije k nam na podcast. Opa, to bo pa zabavno. Ja, smo jih zalokali, ne? Tako da to, in potem smo šli še na Red Bull Eventič. So imeli plesno tekmovanje tipo freestyle in ful je bilo smešno, mislim, zdaj tako, tisti, ki je zmagal, bi mogel imeti menda v Indijo na svetovno reprezentati Slovenijo. Mali je tako jak, da ne more iti, ker nima še 18 let. Tako da zdaj smo študírali, kaj je to bala ali to ono jako, da si toliko jak, da si najmlajši in da ne moreš iti. Crazy. Pol je šla menda ta druga, ampak crazy. Shoutout Red Bull ekipca. Kakšen event je bil to? Plesali so, ne vem, nek freestyle. Ti pomeni, da so dobili komadič in so ga zadensali na komadič. Pač no hate, ampak jaz sem včeraj videl en video posnetek o breakdance, ful je izgledalo goofy. Tako, nasplošno sem videl na TikToku tipko breakdance, malo goofy izgleda. Tako, neki se mečeš po tleh, neke brate. Pač ne, tako, ko sem gledal, sem imel tako second hand embarrassment. Breakdance ima enih par move, ki so tako malo... Ne, malo je tako goofy.
Ampak kaj je ono, ko vrtijo noge in to... Ma imaš še vedno, ko to gledaš, zakaj je dol. Ja, ma je hudo, to je hudo. So pa eni taki movie, ki so malo tako, ja. Okay. To je bilo ful za jebance na olimpijskih igrah, veš, ki je ona ženska, ki je bila neki samo. Kašen je za reč za tipa, ples. Mislim. Ki je treniral, da je tak. Meni se mi zdi včasih, ki bo breakdance full cool. Ma se je cool, ampak meni ni cool skopač. Ma jebeno je, ko se zavrti. Ja, ma se znajo delati, pač vse, kar znajo, samo tako, ne vem. Kašen, ne vem. Ma karkoli moški pleše, ne vem, ni lih neki. Fora je, da pri breakdance tudi so eni movie, ki neki skačejo tako malo po rok in tako, dobro, kaj ti tle hopsaš. Sopet pravim, ko se vrtijo noge v zrak, levo, des, to je jako. To je jako. Če ti narediš kakšen backflip, to je jako. Ja. To je jako. Samo neki ples. Kakšno sambico, ko moški te zna zavrteti, stari. Ja. Ne, se je, ampak dunajski valček mogoče. Kaj? To je najbolj tak moški. Ok, zakaj je to bolj moški od breakdansa? Ne, ker dunajski valček je tako kulturno, razumeš? Kulturno. Dunajski valček mora narediti levo, desno. Ja, ampak je tako, veš? Levo, desno. Nisi neki neki Dobro, sorry ti. To sem jaz kao. Miška, kaj si ti sir? Ali jaz sem sir, kaj si ti miška? Kaj? Ne bom pozabil, ko si osvajal. Kaj je že bil? Kaj si sir, ker jaz sem miška? Kaj si mi sir? Kaj je že? Jura ima ful dober pick-up line imel. Se vidi, da je upokojen, ni več v gameu. Čakaj, kaj je že? Ja, kaj ni, mala, kaj si ti miška, ker sem jaz sir? Ali si ti sir, ker sem jaz miška? Ne, nisi tega. Ma neki na to fora. Ja, neki je na to fora, ja, ampak kaj je že? In kaj bi bilo najbolj logično? Ma neki, ni bilo, če si ti miška, sem jaz sir. Ne, ni bilo nič tako. Ma ful dobro, ki ležite je bil dobro. Ne, miška, jaz sem sir, ne, ni tako. Ne, ni, ker to je full goofy. Ja, ma je bilo neki na taki slabi fori. Je bilo na slabi fori, ampak dobro izpade, ne tako dobro čudno. Dobro je bila. Jure, res upokojen, stari. Dobro, tega pick-up line nisem uporabil v življenju na fizični osebi. Ne. Ja, si. Kaj? Ja, si. Sem. Ko smo bili enkrat v nebu, si uporabil. Zdaj baš. Ja. In je delovalo. Smejala se je. A ja? Mislim, da sem miška, jaz sem sir. Mislim, da je sam tako, da je full simple je. Ja. Ampak miška, jaz sem sir, dobro. Res je dobro. Miška, jaz sem sir. Straight to the point. Kaj imaš sirček? Jaz sem zdaj praznoval 24, peljal moje starše na večerjo. Dobro, boš pol odpisal, kaj mi boste nabavili za darilo, mamico, ti zapri grupo, jaz nemamo. V glavnem sem peljal jaz moje starše na večerjo za 24 in sem tako vesel. Jaz jih vprašam, ne, malo klepetamo, jaz jih vprašam, no, povejte mi, kakšen je vaš najljubši spomin z mano v 24 letih. In njihov odgovor tako razloži naš relationship in zakaj sem jaz tak, kot sem. Od vseh spominov, ki jih imajo, ne, prvič shodu, prvič v šolo, zmagal v Kanu, moj stari meni ustreli. Ma veš, da po moj najljubši je, ko si bil klinec in si padel z postelje. To je bilo full funny. Videla, kaj me ti zabaš, moja mama v smeh. Ma ja, veš, da po moje, to je najljubši. Kaj me ti zabaš, ampak sem bil, najprej sem rabo en moment, dva tako, čaki, ta vaš najljubši spomin. In pol kot procesiran sem bil, ne veš kaj, ja, to pojasni vse, zakaj sem jaz tako kot sem, zakaj se mi tako v familiji zabavamo, ker fuck mi, to je bilo res smešno in sem ždiral jaz z mojim otrokom, pisal, to bi fiks bil res najljubših spominov. Tako da njihov najljubši spomin, hvala mama, tata. Si padel na glavo ali? Ne, pač fulkrat sem padel z postelje. Se vidi? Ja. Sej, to je pač funny, ker ležite sem bil, fulkrat sem padel z postelje. Res? Ampak na glavo? Se ne? Padel sem z postelje in baje sem spal naprej. In pazi to, moji starši, ne bi, ne vem, dali kakšno ograjico ali me dali kam drugam, ma nismo ti dali spodaj deko, tako da če še kdaj padeš, da boš bil na mehkem. In sem še večkrat padel, ampak sem bil pol vsaj na mehkem. Ne, zakaj otroci padamo z postelje? Jaz sem tudi padel z postelje, se mi zdi. Ali ne, kaj fora? Zakaj se zvrnemo? Zakaj pa zdaj ne pademo z postelje kot starejši ljudje? Dejansko pri moji noni, ona je imela tako eno psiho. Psiho?
Ko se reče? Ja, pač psiha, nočna psiha, tam na psihi. A nočna polica? Tam Nočna marica? Se reče prav na psihi. Ne vem. To nisem What? prvi slišal, iskreno. Psiha, nisem Jaz slišal. mislim, da psiha je taka daljša nočna marca. Okay. Okay, v glavnem, no, imela eno dolgo marco, tako mogoče 10 centi za iti vmes med posteljo in posteljo. Jaz sem padel tam vmes tudi. Ampak, kaj to, se v spanje obračaš? Po moje, ja. Tim pol, Čeprav je zdaj kot odrasel človek, zakaj ne padeš s postelja? zdaj bi prej mogli past. Smo večji, ne? Če se ne obračamo toliko, veš? Jaz vem, da se fiks obračam. V spanju na noč, malo eno stran, malo drugo stran. Jaz samo vem, da mojo punco izrinem do roba, to mi dosti krat pove. Jaz se škaj zdelam po noči, sem gotovo, pač, in to je ful njemu teče, da objemam po noči in budim ljudi. Pač to jaz delam, ba je, in crazy. Kaj se obrneš in jo objameš k sebi. Ne, vlečem jo. Pač, razumeš, prestavim jo, pač to valjda zbudi človeka, pač je malo od mene, to je ni pošteno. Pač, veš kaj, ono tako samo pač primem in dam. Moje. Ti pa tako je. Kako je kaj novo postelja? Super je. Lepo No, spati. jogi full dober, no. Ja. Res, komod, velik, vse drugo. Spomniš, ko sem imel na 2 ločena, ono pa tako nightmare. In padeš vmes. Okay. Ok, crazy. Low-key na oni posteli se ni dalo. Dobro. Ja, ali si mogel na eni strani ali Ne, na drugi? kakšen tipo dogi je bil nightmare. Kje so ti padale vmes? Pač postelja se je premikala naprej, razumeš? Ja, fištan, dobro si ti to, da je šla toliko naprej. Ni, se ni to fora, pač se predstavljaj si pač. Ne rabiš Ja. dosti, da se premakne neki VKM. In še koleščka je imela. Sem mogel porivati po sobi. Po sobi. Je tekel za njo. Ej, čakaj, prišem. Tako da ja. Ma to je bilo forte. Kaj? Na koleščkih. Prvo Pol temu, ki ena pelješ. stran je bila na koleščkih, plus karkoli si hotel, pač je padel nekdo vmes, neki noga ali neki, razumeš, in vedno je bilo nightmare. Nightmare. Ej, still hit though. Ja, still hit, ampak ni isto, ne. Dobro, Performance je trpel. New wife, new life, New no bed. jogi. Ja. Kako je, kaj situacija? Vred, V dvoje, zanimivo. še je pridna, Zelo. spravlja kuha. Vse. To tudi jaz delam. Včeraj sem pospravil kopalnico. Bilo je ful Wow. smešen, Wow. ful smešen pripetljaj. Jaz sem pač, veš, jaz hočem malo razkužiti tla po kopalnici in z varikino pošpricam malo, veš, tako da se ne razkuži. In pač šel v kopalnico in pač sem rekel, pač ja, pač moraš se sezuti, ne, ker pač drugače ti bo, veš, ki ti pusti varikina flek, ne. Ja. Pač naredi madež, zato ker razžre barvo. In okej, ja, gre boso not in pač zrihta, ker je imela zrihta kopalnici, nekaj vzeti. In prej gre ven, ono mi reče, da je Jurek, kaj ne zdaj naredim? Jaz rekel, splahni si noge in si obriši v brisačo, jaz držim brisačo. Ja. In veš, kaj naredi? Si splahne nogo, Ja. si obriše Ja. in pol fukne brisačo na tla. In stopi na brisačo in gre dol. In jaz ono, where's the logic? In pol sem bil itak jaz kriv. Ne vem, zakaj točno, nisem vedel točno, zakaj sem jaz kriv. Respectfully fuck Jemona. Zakaj sem bil jaz kriv, sem rekel, pa se uniči, ne, če daš karkoli na tla. Nisem bil, okej. Sem bil pač, okej. Nisem lih razumel logike zadaj, zakaj, veš, ker kao je bilo ono, in vrga brisačo dol, kao je ono, in pol jaz ono, tako sem bil ono, ja, in malo samo, ja, kaj, ne, šlo, kaj ne naredim, ne vem, nisem vedela, jaz sem, okej, nor. Se samo brisača se uničila, ampak, vsega. Ni bilo tako, cela se je režat, razumeš, jaz sem ono, what the fuck, just happened. Malo bučko. Point je bil, da ne uničimo brisače ali Ja. česarkoli, razumeš? We live, we learn. Veš, jaz sem zdaj ugotovil, ta 24 hitajo different, hitajo prav lepo in sem rekel, moram te vprašati, kaj tebe naredi srečnega? Kaj misliš, da rabiš, da si srečen? Svobodo. Samo to? Svobodo, Kaj rabimo moški, da smo srečni? Kaj rabiš, da si srečen? svobodo, pol moraš imeti dobro punco, ki jo lahko zaupaš. Ki jo Moraš. lahko zaupaš. Ki jo lahko zaupaš? Ki lahko. Ki jo lahko zaupaš, pol moraš imeti
neko finančno varnost plus Misliš, purpose. da če nimaš, nisi srečen? It's harder. Ja, je težje. Pač, če ne veš, kaj boš jedel. Če imaš punco, det pusej, Ja, dobro, ampak mora biti proteini. To je. nima hranilne vrednosti. To je bilo za zaračunati, če ima kakšno hranilno vrednost. Aj. Te pusi, juice in to. Alright, ja. Tako da ja, to mislim. Kaj pa ti misliš? Sigurno neko delo, da nekaj delaš, da Ja, ustvarjaš. Neko Purpose. ustvarjanje. Purpose. Ja, da nisi samo, ne vem, ležiš in gledaš gor. Ja. Družbo, pa ne bom rekel samo ljubezen, partnersko, tako frende, družbo. Po mojem smo res narejeni to, da nismo sami, smo še z nekom. Drugo pa mislim, da pride vse, ko pride. Agree. Veš, denar pride, ko bo prišel, vse drugo, zdravje. Je najbolj pomembno. Jaz se že 2 tedna zbujam z neko bulo v hrbtu. Bulo? To je tako dosadno. Neki me reže, neki me boli. Bulo? Ne vem, če je bula. Ne vem, kaj je. Neki me tle v hrbtu in sem šel na šarout Anje masaže in rekla, da na tem delu je nekaj povezano s črevesjem. In zadnje čase me fulkrat na večer prijema, tako da očitno moram jaz to nekaj izrihtati. V glavnem, ja, zdravje je ful pomembno. Se strenjam. Po moje to. Pa ja, zdravje je najbolj pomembno, pol da se gibaš, pomembno tudi. Ja, dosti stvari, pač vse skupek stvari pač pol vpliva na tvojo srečo, ampak ja, sreča mora izhajati iz tebe, ne? Sem nekako prišel na to, da prvi zdaj v lifeu ne lovim nič. Zareč osebnega namena, nič me ne sekira, da bom kaj zamudil. To. Predtem sem ful bil, ojoj, ne morem to, ker kaj če to, ojoj, kaj če grem tam, ja, pol to ne bom mogel, ful tako, svoboden. Prav tako sem bil, fuck, jaz ne nič. V glavnem, skozi to, ko sem razmišljal, ko sem svoboden, ko me nič ne tako ovira, preživeti life, sem rekel, da bi šel na Kitajsko, Že en čas imam eno idejo, da bi šel na Kitajsko za 3 mesece do pol leta, trenirati kung fu v gore. Sem tako, To je dober lore. ja, sej to, da imaš neko štorijo za povedati, ko si 80, ki tako nima smisla. Plus, ne vem, da menjaš okolje, totalno kulturo, ampak... By the way, Kitajsko greš lahko zdaj brez vize, ponovim. Res? Ogej, sik! Prihajam. Ja, ne prihajam, ker sem se dejansko šel v hardcore pozanimati, kaj rabiš, da greš. Rabiš obvladati kitajščino in moraš obvladati že kung fu. Sploh, da te vzamejo gor, ki oni so tako, ja, če si jak, uleti z nami trenirati, ki smo jaki, če nisi jak, cool, pedi tam v šolo se učiti z onimi luzeri in pač boj tam. Vse to lahko še vedno narediš vse, ne? Ja. Učiš kitajsko, če to je res dober YouTube video. To I learned Chinese and went to train with monks. je tako, je zanimiva opcija, ampak pol sem še študiral, ok, zdaj imamo to opcijo, kaj je še podobno kot tej opciji, brez Ne, mi trenirati kung fu Krajinsko goro. brez te komplikacije in pol sem malo gledal, kakšne so hude te borilne veščine in tako, neki da si aktiven s celim telesom. In Se greš lahko meditirati na Kitajsko, takega ali ja, pa? ne, šel bi neki športati, neki bi šel delati. Beč dobesedno trenirati tako s celim Pa telesom. 100% greš lahko na kung fu tudi brez da znaš Kitajsko in imaš... Kdo ti je to rekel, stari? Dobro, Kaj, imaš en ne. ashram ali kot ne ashram, se v Indiji, ne vem, ko imaš en tempel, Ja, pa sej to. imaš beginner tempel, po mojem. Jedini, vseeno moraš preznati kitajsko. Pa dobro, Kitajsko se naučiš. To si že rekel, onako da mi Če je... zna Aljo Kitajsko, bi lahko tudi ti se Dobro, naučil. naš Aljo živel na kitajskem ona koliko, 10 let? Ja. Ti veš... Lej, v glavnem, opcije je, pol sem iskal druge opcije, ki ne rabiš se, naprimer, učiti kitajsko in že obvladati kung fu. In sem prišel, da v Indoneziji imajo full teh open šol za Muay Thai in full dobre programe, full jaki tipi so tam.
Še rekel, Indonezija, lepo, toplo Tajske. podnebje. Tajska ali Indonezija? Tajska ali Indonezija? Moja bolj Fakt ne. tajska. Vem, da Tajska. Pardon, Tajska. Ja, Tajska. No, toliko sem zdaj to vse researchal, da zdaj meni to Indonezija, Bali, Tajska, to sem zdaj vse zmešal. Na Tajskem imaš full tipov, full gymov, ki so pač pripravljeni trenirati in lepo toplo podnebje. Tako da Sej to me je mislim, da te malo borilne zvabilo. veščine imaš na obeh, ja. Ampak Azija je top za to. To me je pritegnilo. Lepo toplo, treniraš, menjaš kulturo. Meni je bilo vibe, pač Azija je top. Jaz grem verjetno novembra zdaj. Tako da zato sem pol razmišljal, če si spreman, dejansko bi lahko kam šli nekam na Tajsko. Ja. Vzamemo setup članov in smo tam Ja. in ti svojo miško hodiš po brančih in jaz ratujem mrga. Samo mrga z majtajem ne boš postavil. Ja, veš, kaj ga oni delajo? Ja, mrga ne boš postavil. Isto boš ostal suh, samo bolj čvrst. No, to pač, lej, če jaz ohranim to kompaktnost, ampak da te prefukam, it's a win. Pizda, ne vem, če je to možno. Pizda, po moje, ja, veš. Pizda. Ja, verjetno je, samo pač res boš se mogel potruditi. Pa če te primem, če te primem, si zaključil. Ja, Samo to je. Res moraš biti poskočen, pač moraš me utruditi. če te wifi, te bom tudi jasne. Tako da ja, to sem zdaj rekel, prvič v lifeu me nič ne ovira. Nimam odsebnega nič, da bi rekel, zakaj ne morem. Tako da bom videl, kam me bo peljal life, zdaj pa sem rekel, sigurno bi šel. Edino, kar me zdaj ovira, plan je finance, čim pridem na en capital, ko se lahko odfukam, se grem odfukat. Capital City. Zakaj misliš, da ljudje rabimo potovati? Rabimo ne. Zakaj je vsem tako lepo potovati? Kaj je čar potovanja? To sem bolj študiral. Menjava okolja, spoznavanje novih kultur, spoznavanje, pač ugotoviš, pač, kaj imaš, kaj nimaš. Začneš ceniti, kar imaš. In pač kar menjaš, vse kot da greš v drugi svet, ne, pač ni isto. Ful mi je bizaren koncept potovanja, tako ko razmišljam. Tako kar menjaš okolje, kar menjaš državo, jezik, ljudi, kulinari, tako drugi svet je to. Isti svet, isti planet, drugi svet. To je ful crazy. In še meni je najbolj crazy, ko se vračam iz dopusta ali neki, če imaš te layover flighte in to, v enem dnevu si kar naenkrat bil tako v 3 državah. Ja. Čisto različna kultura in si tako, what? Kaj misliš, da je najjačji del naše kulture? Bi rekli, da mi imamo kulturo. Imamo kulturo, ja, ampak valjda imamo kulturo. Najjače je pač, ne vem, to je naš dom. To je pač Jaz ne vem, če lahko kje je lepše kot v Sloveniji, pač tako, overall. Res je vibe. Mislim, tle je varnost, domovina, zdravje, Mi smo ful varna država, stari. pitna voda, zeleno okolje, dobre politične razmere, Kvaliteta life je tle kar zelo visoka. bengerska. Ne bom pozabil, stari seb, mogoče to sem že povedal. Sem delal kot plažni delavec v Bernardinu, veš, plaža Bernardin. Kaj si bil? Dežnik? Nosil sem ležalnike, lepo prosim. Mrga. Una plaža ni neki baš plaža, mislim, respekt Portorožanom, ne, ampak plaža kot plaža. Prišel nek milijarder Rus in ko sem mu šel odpret ležalnik, mi je povedala na blagajničarka, da to je njihov reden gost in da naj bom bil prijazen z njim. Ne. In Doro ostali malo raketo imel zraven, tip zaveljen, zlate prstane, milijarder in jaz tako, kaj da fuck tip dela v fucking Bernardinu v Sloveniji? In dejansko so ga že tako malo poprašali, ki to je vse zanimalo, kje je reden gost. Je rekel, to je ena najbolj varnih držav in tle me noben ne najde, noben me ne vidi, tle sem varen in dejansko lahko odklopim. In to si moraš predstavljati, da v fucking Bernardin ti to naredi, Ja. v Sloveniji. Je rekel, tle me je tak mir, stari. Noben me ne pozna, noben me ne bo tle iskal. Mir. Zakaj bi ga iskali? Dobro. Ne vem, to je bilo tudi meni zanimivo, ne, da pač tle ima mir pred ljudmi, ampak crazy. Edino Slovenija, če je bila tako po geografski legi, malo bolj južno. Ne, da bi imela mogoče več ljudi. Več ljudi. Da bi imela 20 milijonov prebivalcev, recimo, evo, zaradi biznisa. Okay. Samo to, da bi imeli, pač to manjka mogoče, evo. Samo da bi imeli več, da bi bil večji podcast, da bi imeli malo več.
Tipo Italija. Tipo Italija, ampak se je lovki Italija. Italija ima 60 milijonov. Rec piš. Ja, malo več, mislim. Celo. Ja, da je bilo kot Italija prebivalcev. Mogoče bi ga bengali. polovico. Je bilo 30 milijonov, ajde. Ko si rekel, 20, 30? 20-30 milijonov, to je bilo perfektno za biznis in tako bi bili res močna država, po mojem. Dobro, to je to, da To bi ti rekel, to je bila pol Jugoslavija. Lovki. Jugoslavija. Ja, Jugoslavija. Si se slišal pol, ko si Ja, poslušal? v editu. Zadnjič smo se kregali, je Jugoslavija ali... Jugoslavija. Jugoslavija. Ali Jugoslavija. Jugoslavija. Ja. A ja, sem govoril Jugoslavija. Ja. Si Jugoslavija Ko mora. nisi slišal, ko si Ja, govoril. v pol v editu sem slišal, da sem govoril Jugoslavija. Se spomnim, v osnovni šoli je učiteljica slovenščine provala upraviti sošolce, da je naglasil prav postelja. In rekel, pa ja, postelja, ona. Ne, postelja. Pa postelja. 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 Mogoče ne slišiš tega zvoka, ali kaj? Ne vem. Ne. In kako si zdaj poštekal pravilno izgovorjavo? Ko sem medital, sem čul, da smo se kregali in sem bil, zakaj da fakt se kregamo in sem bil, čakaj, da... Kaj je Jure rekel, kaj sem jaz rekel? In ja, Jure je rekel Jugoslavija, jaz sem rekel Jugoslavija. Glavnem, naslednja tema. Jure, ti imaš zdaj punco, Ja. s katero spiš. Kaj je najbolj cute pidžama, ki jo lahko ima punca na sebi? Ne vem, tisti, ki je najbolj komod, po mojem. Ali je opcija brez pidžame? Kaj je bolj seksi? Vseeno. Meni, ne vem, meni itak pač, ne vem. No. Meni najbolj seksi je, ko ima spalno oblekco, Samo to, ja. ki je taka svilasta, lih prekrije pomembne dele in je samo tako dol visi. In to je to. To je easy Meni access, tudi, lahkotno. meni je pižama tudi čisto vibe navadna. Meni pač, oprijeta, neko oprijeta pižama. Ja. A pidžama ne mora biti uprijeta, ni komod. Lih to je fora pidžame, da je pač lus, da lahko spiš. Pa ona ima neko bolj oprijeta, nisem se jaz skupil celo. Ja, ja. Zadnjič, ko smo bili. Prvi pidžama? Pižama, navadna pižama ali pa, ja. Tako. Vseeno mi je pač. Da give a fuck. Sam da spiš zdrave, ne. Tako je. Tebi? Ta spalna. Spalna, dobro, naslednja tema. Smo mislili, da bomo tle kaj predebatirali, naše okuse smo vam povedali, zdaj veste. Kaj je lepše tebi, da je brez nič ali da je s čim? Kako to misliš? Kaj je to za Ko jesti? pogledaš, za lepo videti, pupa. Pred mano? Brez nič. Drži? Ja. Ok. Tebi? Meni tako lepo linžere. Ja. Vse je lepo, sam pač. Ne na meni, na puno. A ti se oblači v žensko v prostem času. Pridite, imamo drag show, drugi teden. Dobro, naslednja tema je, si bil kdaj v lifeu catcallan? Kakšna žvižgala za tabo? Ne, kakšna v me klubu, pa je da ena te primla za rit, ja. Opa, ma ti pa pač točno v Aziji. obliznila Ne, ali- primla za rit. Primla za rit, v Aziji. In sem- Vzela prav pis. Mislim, ni vzela pisa, ampak me je tako neki šlatala non-stop. Ko sem bil na Baliju, se spomnim, jaz sem bil na dorkaj. Ti moram reči še enkrat, ali ti moram jaz, ne vem, žvajzniti, pizdo, da ne boš nehala. To je ono, veš, ko se počuti ženska, stari, ono, pač da ti nekdo neki, veš, Lihto, da mi rečeš, fuck, dobro, mali biondo, ok, da ti prejme zaradi to, že tako, stop. ja. Torej, te je kakšna Ja, me je, ja. Ne, catcall ali ne, to sem. To je bil že sexual. To je bil sexual assault. harassment, In sem mi ja. rekel, pač enkrat to narediš, Bom jaz tebe. ne, sem bil ono, dej, chill, ono, stari. Je bilo vse dobro? Mislim, nima veze, pač, fora je temo, da pač ono, ne moreš človeka tikati, če to mu ni cool. VKM. Amen, roke k sebi. Dobro, naslednja tema. Jure, kaj je najhujša stvar, ki se ti je zgodila v življenju in jo ne bi niti svojemu najhujšemu sovražniku zaželel? Tako da si rekel, to je taka pizdarja, noben mu to ne privoščim. Da zboliš? Dobro, ajde, prehlad privoščim Ne, mojemu sovražniku. ampak recimo, to, ki sem jaz to sepso, to recimo ne bi privoščil sovražniku. Ne?
Mislim, si toliko trpel, je bilo tako hudo, res? Ne, tako pač ono, ali pa kaj ne bi privoščil sovražniku. Bilo kaj, ki bi si rekel, to pa niti njemu, to pa je v redu. Res največjemu sovražniku. Ja. Kaj mi je tip naredil? Dobro, v strelu imamo posilu ženo, veš, pač ono Jo, tako- prav tak tip. pač Pol bi mu ono- pa privoščil točno vse najhujše, pač iskreno. Ne, pač se ono sovražnik. Recimo, da me vse pač, ne, da umre direkt. Pač kaj? Kaj pa Mercy? Mercy? Ne, če bi to naredil, kar si rekel, pač ne umre direkt, ali pa jaz bi ga celo. Analajval. A na live takoj? Valda pač, what? Valda. Ti tip ubije mamo in posili žensko. Mu ne bi oprostil? Kaj? Je tle za oprostiti. Ano, naj sodi samo Bog. Ja. To ono veš na fora, pač kao. Bom jaz to zrihtal in bom jaz prosil Boga za odpuščanje. Kaj ni raz? Kaj bi pa ti naredil? Kaj bi ti ne... Da ti to naredi tip, kaj bi mu oprostil? What the fuck? To je jebeno, ne oprosti. Pač, To ne oprostiš, pač what? To bi ti oprostil. ne, Kako to oprostiš? Kaj? moraš to oprostiti. Moraš rečeš, kaj tip ni vedel. Ne. Ok, mogoče tako, ne bi Si dal slab oprostil. primer. Pač recimo nekdo, ki ti... Ne, ampak tako, dokje pustiti to let it go, se oprosti v božje roke in dodaj pa vzeti. Jaz v mislim, svoje. da če je nesreča, je drugo. Ne, sreča, ne moraš to imati. če- Ne, za ne, pa nalašč, če nekaj ne- narejeno za nalašč. Kaj pa Bilo kaj. recimo, da je bil nek tip pijan in se zaleti v tvojo ženo in jo ubije. Kaj to oprostiš ali ne? Ja, to ne moreš, to... Kam to To je jeba. Kam to paše? To je neka sona... Ni bilo za nalašč, Ja, ma ampak ne- je on kriv. Mu ne moreš oprostiti, zato ker če ne bi bila moja žena, bi bila tvoja žena, veš. Nekoga bi skinil na cesti, ki je bil Ok, ni nujno pač, zdaj je slučajno tvoja žena. Dobro, nima veze zdaj to. Ja, si ampak ti hočem pravim, samo povedati. pač, če meni ne bi naredil pizdarja, bi nekomu drugu naredil pizdarja, veš, ne moreš to oprostiti zdaj. Mislim tako, Mislim, meni si ti to... ne bi oprostil, ne bi pa mogoče nič naredil proti. To. Mislim pač, če bi mu bilo sojeno po zakonu, tle bi bil ono pač, ja, ok, tipi pač... To bi mi bilo bolj, veš... Kaj pa če naredi pizdarjo, gre na sodišče in gre svoboden moški stran. Ja, verjetno, če gre svoboden moški stran, ni bil kriv. Ali pa do reveze, dori odvetniki. Dobro, kaj bi bil sploh point tega, da ti kaj, torej do kje oprostiš, ali kaj? Ja. Pač to Dokdaj gre od primera do svoje primera. roke, dokdaj pač oprostiti in fuck it, life. Vse se zgodi z razlogom. Če je nesreča, jaz mislim, da oprostiš, če je nesreča, če pa nekdo namensko naredi nekaj tvojemu škodljivega, pač takrat ne oprostiš, pač, ampak... Ti pravim, bi primal pol v svoje roke? Pizdari, ja, ne vem. Zdaj je ful težko, če bi bilo karkoli z mojim otrokom ali z mojo ženo, po moje, ali pa z mojo družino. On site mona. Si predstavljaš pač. Si ne predstavljam. Ja, na srečo, upam, da si ne bom rabo nikoli predstavljati, ampak ja. Če pa se zgodi nekaj, če naredi nekdo nekaj tebi, ne vem. Če to je od primera do primera odvisno. Veš, prej oprostiš, da narediš meni ko mojemu nekomu. Kaj sem včeraj gledal? Veš, sem včeraj gledal na serijo z mojo punco o tistih bratih, ki so ubili svoje starše. No. Kaj so že? To vse te punce, Menendez. Vse te punce so psiho, ki gledajo te Pa ne, neke to sem killer dokumentarce. jaz sem vžgal ta Jebem ti. Menendez Brothers. Ne vem, ne No, poznam. in oče jih je njih naspolno nadlegoval in Ujebem pač... A zato so jih ubili. Ma ne sem zaradi tega, pač non-stop je bil do njih dušbek in so vzeli, pač skupili pumprce in ustrelili mame in očeta, pač, tako on the spot. Prišli domov, ustrelili s pumprco. Kaj to misliš? Ja, ampak ona mislim, da so šla v zapor za celo življenje. Ampak understandable, veš, razumljivo. Zakaj bi to nekdo naredil? Mislim. Ja, to je tak primer, Veš, ki to ne je, veš. se ne Razumeš? strinjam s tem, ker ste naredili, ampak vas razumem, zakaj ste to naredili. Ja, Veš, ampak še vedno jih moraš pol dati v zapor, ker ne moreš, ker pač veš. ubijati ljudi. Ja, moraš biti red. Ampak veš, si polno, jebem ti,
greš sedeti, ampak te štekam. Veš. Je kot enkrat sem videl, ki je ena mama, ki je en tip spolno nadlegoval njenega otroka in je na sodišču ga ustrelila. To si videl? Ne, what? Ja. Prišla s pištolo na sodišče, sam direkt pred sodiščem cel in tam ga je počela. Understandable. Pa spet understandable, spet je šlo v zapor, ne? Ali mislim, da celo je bila... Ne narediš, ampak razumljivo. Razumljivo. Crazy stari, pač ono, kako sploh veš, sploh ta sodni sistem, kaj je, v bistvu veš, vse kot je bilo, kaj bi že Hamurabijev zakonik, mislim, da bi Hamurabi, ki je bilo oko za oko, ne? Ne? Velja, ko pa rešiš problem, recimo, če nek človek ubije tvojo hči, no nima hčirke, kaj narediš, ubiješ njega? Mislim, kaj je hčirka kriva, da je oče ubil tvojo hči? Veš kaj je oko za oko, zob za zob, recimo, ne? Ja, kaj zdaj tle? Kaj je tle zdaj prav? Kaj za reči vzet? Kaj je ona kriva, da je njen oče to naredil, recimo, ne? Pizda, jebeno vprašanje. Ja, malezi, na koncu nema več, zato pa imamo ta sistem, veš, red, pravila, veš, mora biti. Sem pa jaz videl zdaj, danes jutraj sem prebral, so spustili enega iz zapora po 85 letih, ko je dobil smrtnico. Smrtno kazen, zato ker so ugotovili, da je nedolžen. Po 58 torej ni dobil do smrtne, pač. Je bil obsojen do smrtno, ampak... Bil je obsojen do smrtni, sedel je 58 let in zdaj so ugotovili, da je nedolžen in so ga spustili ven. Crazy. To je ono, ki mu nimaš kaj zadati. Pač tip je zdaj starnono, veš. Life mu je šel. To je crazy. Samo v Ameriki mislim, da ste fore več ali manj. Ne, ta je bil nekje v Aziji. 58 let. Bil zaprt. Sedel. Kako so pa odkrili, da... Veš, kaj je bilo? To se dogaja, to je crazy pač. Res. Veš, kdo je zdaj tle kriv? Sistem. Bo kdo kaj nareš? Niješ kaj. Oprostiš? To pa res nijaš kaj. Dosti krat se zgodi ljudje, ki so toliko časa v zaporu, pride ven in to sem videl en film, kaj bi se da... Pozabil sem ime filma, ampak je naredil samomor, tako je prišel ven zapora, ne. Ko si 58 let zapora, ne poznaš drugega življenja. Fuck. Prišel ven zapora, ni več nič isto, kot je bilo, kot si ti šel not. Ampak dejansko pa to ene take stvari uči tudi vera, veš, in po eni strani razumem, veš, kakšna moč je, da ti nekomu oprostiš. Ja. Zato, ki karkoli si ti meni naredil, boš, ne vem, ti zdaj meni narediš nekaj slabega in vzameš ven z mene, ne vem, jezo. Ampak ti zdaj to jemliš od mene. Jaz pa, da ti oprostim, ti ne dovolim, da ti od mene nič ne dobiš več. In to dejansko je fucking moč. Oprostiš, ampak ne pozabiš. To. Ampak da legit oprostiš, veš, kakšna moč je to, stari. Ja. Ker te ne morete. Lahko ti je vzel, več kot to, ti stojiš, ti si trden, stari. To je res. Pozabili smo dati vprašanje. No, za na konec ima Jure še eno vprašanje, še eno tematiko. No, danes smo se spraševali, kako kupiti nekomu darilo. Danes Mateju, ker nismo vedeli, kaj kupiti Mateju. In dejansko, kaj ugotoviš, je tako, da ga vprašaš, kaj bi. In če ti, kot jaz reče, ne rabim nič, ker imam vse? Ja, nič. Sej pač pikapaš kakšen hint, tako da pač pol nekaj sestaviš. Toro, milfo, biondo, bogato. Ja, to smo pač smo zbirali zdaj za tvoja. Ja. Samo je nimam kje met. Lahko bila tle v studiu. Ne, se pač samo za par ur. Maš. Bam. Eno sugar mami. Je okej to, če ti eno pripeljamo? Mislim, to je zdaj darilo, pa sorry, ki sem ga spojila, ampak. Mislim, vse je cool, samo valjda pa lahko to, ne vem, kaj... To je testirano, to je testirano, ja. Je to... Ne, ena noč. Bam, jaz bi rabo neki... Subscription ali neki, ne? Subscription. Malo dlje, vsaj to. Okay, girlfriend experience. Ti, ne, sugar mami, ti pravim. Da damo na denar. Sponzorsko, veš. Sponzorsko pogodbo. V bistvu enega sponzorja, če mi zrihtaste. No in, zdaj ti lahko poveš iz prve roke... Nič, pač kaj. Ko je darilo za frende, tako da ga vprašaš, kaj bi rad, pobiraš hinte in pač pol skombiniraš neki. No, lahko jaz vam povem, zato ker si dober friend in ga poznaš, celo leto spremljaš življenje, veš, kaj mu rabi, veš, kaj mu je všeč
in ga presenetiš z nečim. Ne? In če nič drugega, ker nekdo ima vse, ga presenetiš z experienceom. Ne? Zato si dobil torto v glavo. In Tam so še vedno ostanki. Tam so še vedno ostanki torte. Veš, kaj daš frendu, ki ima vse, ne? Ljubezen in smeh. Ti, ko si dobil torto z unim gor, si se zelo lepo nasmejal. Kaj je že bilo gor? Ti, ki ležiš na milijonih. Točno je. Iz uni iz Breaking Bad, kdo gledal, ki je uni debeli, leži na kešu in tam gor sem špiral glavo od Jureta in ti dal to. I što daš, frendu, ki ima vse? Smeh, stari. Spomin. Torto na steno. Torto na steno. Ja, fanti in dekleta, to je vse z naše strani. Torej, kako frendu kupi darilo? Ja, najboljše je tako, da ga vprašaš, kaj bi imel. In če ti reče nič? Pa prva še nekaj izmisliti. Kaj je, spet za rojstne dneve, dat frendu cash ali ne? Ne, low effort. Low effort. Ja. Cash je res low effort. Ampak zakaj? Zato, ker cash je tako. Casha ne boš dobil, če veš, da boš dobil cash. Ti ne bi zapravo cash. Dober dan, mama, snemamo zadnji minuti. Boš kaj povedala si na podcastu? Pridi domov, ti čaka kosilo, lepo zdrav vsem. Lepa hvala, ajde. Čau, čau. Dnevno kosilce, moramo pičiti, moramo zaključiti, teme smo obdelali, vprašanje smo pozabili dati gor, preden smo začeli snemati, smo klepetali 2 ure, komod bi dali vprašanje, da nas kaj vprašajo. V glavnem ponavadi damo na Instagram vprašanje, tako da follow Instagram, da nas kaj vprašaste. Nič, velik shoutout še našim sponzorjem, kot so El Toro Steakhouse, najboljši burger in rebrca na obali, poli imamo Barberija, najboljši barber na obali, ustriže vas res, res fenomenalno in masaže Anja, big shoutout, masirali zdaj Mateja in mene, res nas je dobro nas je prešlatala. Hvala, ker ste bili z nami, dajte like, share in subscribe in vidimo se naslednji teden. Čau, čau.